Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni. Zdaj le bomo načeli eno lušno temo in sicer o tem, da je dojenje v javnosti postalo bolj sprejemljivo. Poglejmo si tale mim. Če bi me motilo, da to nekdo naredi v javnosti. Ja, seveda natikači na mizi halo, ker dojenje je seveda popolnoma sprejemljivo postalo in hvala Bogu, seveda, da je temu tako. Dajmo si ogledati še mečkan statistike, torej dojenja v Sloveniji. Rezultati raziskave Nacionalnega inštituta za javno zdravje kažejo, da se prehrana večine dojenčkov v Sloveniji prvih dneh torej začne z dojenjem, kar 90% je takih. Starost je odstotek dojenih dojenčkov hitro upada. Doji se nekaj več kot polovica, okoli 54% šestmesečnih dojenčkov. Matere dojijo malce več kot eno petino 12-mesečnih dojenčkov, torej ene letnika, no da povemo po domače, da ramo več v teh mesecih govorili. Podatki o doseženi stopni izobrazbe mater pa nakazujejo, da doji več mater z višjo ali visoko stopnjo izobrazbe kot mater z nižjo stopnjo izobrazbe. Največ nedojenih ali pa delno dojenih otrok začne dobivati mlečni nadomestek že med prvim in tretjim mesecem. Z mano je že Sanda, torej svetovalka za dojenje. Ja, pa kje si bila, ko smo mi dojili, ne? Jaz se spomnim, prijateljce, nosečke oziroma novopečene mamice, smo se v bistvu z dojenjem in z težavami, ki se pojavijo torej v teh prvih dneh dojenja, pravzaprav smo se s tem ukvarjali same. Na nobenega se nismo mogli obrniti, v porodnišnici so bile informacije zelo skope in sem vesela, no, da je danes teh svetovalk tako veliko in da se mamice res lahko torej zelo hitro obrnejo po pomoč. Ne? Ja, tako je. Ja. Zadnje se mi zdi, da leta, no, leto, dve, se kar mal bolj pogosto govori o svetovanju, o dojenju in tako naprej in da se lahko tudi pokliče koga, da pride celo na dom in da ti svetuje v dojenju tudi zelo hitro po porodu. A ne? Tako da to se mi zdi zelo pomembno, zato ker enostavno včasih so bili samo forumi, kaj tazga in samo ti dobro namerne neki nasveti in tako naprej in enostavno vemo, kako je s forumi, a ne? Pišejo jih ponavad tisti, ki niso najbolj zadovoljni v življenju in če neka mamica, ki ima težave z dojenjem, ki je čist tik po porodu ali pa še kasneje mogoče, se kar hitro zgubi, a ne? Same neke negativne informacije, pa tudi ni nujno, da nekaj, kar enemu ustreza, bo tudi drugemu ustrezala, ne? Zato se mi zdi zelo pomembno, da je to individualno, a ne? Sandra, kdaj bi pa ti svetovala torej nosečnicam, da se obrnejo na te? Ker v končni fazi v bistvu je to stvar, ki bi jo mogle mamice že prenačrtvati, torej prej dejansko rodiš, ker pol je že kar je, ne? Informacije rabimo pa prej. Res je, no. Sej tudi prvo, kar je se mi zdi najpomembnejše, a ne, da se sploh nosečnica odloči, da želi dojiti. A ne. To se mi zdi tako zelo pomembno, že ta odločitev v sami nosečnosti. In ni mal mamic, ki poiščajo v bistvu pomoč za vnaprej že, a ne. Se pravi, se pozanimajo, najdejo kontakte svetovalk za dojenje in si v bistvu shranijo telefon in potem, ko pride domov, ali pa včasih že s porodnišnice pokličejo, a ne, rečejo, ne vem, tole bi vprašala, tole sem si vašo številko zapisala, pa zdaj le imam res neko vprašanje, a ne. In pokličejo in rešimo že takoj zadevo, a ne, v štartu, takoj, ko se pojavi, to se mi zdi zelo pomembno. Velikrat pa pol tudi, a ne, ko pridejo domov iz porodnišnice, pokličejo, povejo, kakšne so težave, a ne. Res je, zelo, zelo velikrat je tako, da v bistvu rabijo sam neko pomiritev, a ne. Tok je enih informacij različnih, tok je v bistvu res in se iščejo v nekih tabelah, v nekih številkah, kako naj bi otrok napredval, kako se ve, da se je najedil in tako naprej. Pa že tehtanca domov dobiš, pa vadat moš, ne? Grozen, ja, še tehtanca. In potem so čist zmedene in potem mi mogoče svetuje kdo, ki niti ni zelo poučen v dojenju, česar je nažalost kar velika, ne? In potem dobi neke nasvete, ki niso, res niso pravi, no? In niso primerni in so še bolj zmedene, samo zavest pada in to pa vemo, da pa bolj kot karkoli drugega vpliva na nastanek mleka je pa stresa, ne? Tako da lahko tudi zaradi tega pol pomankanje mleka nastane in tako naprej, kar pa seveda si ne želimo, ker se da zelo lepo dojiti, če se seveda že v nosečnosti mogoče mačkam poučijo. Že na, recimo tudi v mini svetu imamo predavanja o dojenju že prej, a ne, se pravi kot priprava na starševstvo, imamo zelo kar obsežno predavanje o dojenju in zelo realno, tako da res nekako se trudim predstaviti
vse vidike dojenja. In tudi zelo poudarjam, da včasih ni vse tako, kot piše v knjigah. Ob dojenju smo zelo zadovoljni. Ljudje smo različni, ne? Tako naprej. Zelo veliko mamic ima probleme z dojenjem prvi mesec. Ampak vsi te problemi so rešljivi. Samo treba je poiskati nekega strokovnjaka, ki se s tem ukvarja, da na pravilen način svetuje. Sandra, zdaj si omenila probleme. Ravno te teme bi se rada dotaknila. Zdaj v tvoji praksi, ker dojenje je pa ja nekaj naravnega, to pa kar more steči, kje se pojavljajo težave in specifično, kakšne so to težave? Ja, zdaj najprej se seveda pojavljajo težave že pri samem porodu. Lahko. Se pravi, če porod nasteče, mislim, če ni čisto vse v redu, da je zamujen tist prvi podoj, se ženske čisto obremenjujejo, joj, zdaj pa ni 10 do 20 minut po porodu se takoj podojil, zdaj smo pa to že zamudili, zdaj pa na bodu bo tega prvega mleka, kaj je toliko zelo pomembno, tako kolostrum, ampak ne, da se. Tudi ženske, ki so zamudile prvi podoj ta v porodni sobi ali pa imamo celo take primere, ki en mesec ne dojijo prvi mesec. Torej po flaški, ne? Tako, dobiva otrok po flaški, se pravi čisto adaptirano mleko. Pa še vedno nam uspe potem vzpostaviti dojenje in so otroci polno dojeni. Tako da se res marsikaj. Ta pa to, kar pravi, ja pa otrok se pol razvati flaške, ne? Kakšne so izkušnje? S flaško. Pravim, recimo, zdaj si omenila, ne, je bil otrok lahko celo en mesec na flaški, recimo v kakšnih, ko se zakomplicira porod, oziroma kaj podobnega, pa mora ostati na intenzivi in tako naprej. Koliko težko je torej vzpostaviti potem dojenje, ko enkrat otrok vide, koliko fajn steče po flaški, ne? To je kar izziv. Ja, je teže, sigurno, Vemo tudi, da sama čeljust, sama usta, jezik čist drugače dela pri dojenčku, ki se doji na prsih ali pa kaj hranjem po flaški, To je čist nekaj druzga. In tudi vemo, da otrok je hranjen direktno iz prsi, sam nadzoruje, koliko bo pojedel in ko je sit, bo nehal. Pri flaški to pač ni tako. Zelo dostkrat rečemo tem otročkom zalivančki, lih zato, ker jih prenajemo skoraj vsakič. Spet zaradi teh tabel, na adaptiranem mleku imate tabelco, koliko more pojesti otrok po posameznem obroku in večina staršev se drži tega, da to je treba pojesti in to je to. Mi pa tudi vemo, da tudi mi nismo pri vsakem obroku vedno enak lačni. Enkrat poješ dva krožnika juhe, enkrat ti pa sploh napaše mogoče ali pa sam pol, pa greš potem naprej. In isto je tukaj, tako da ja, sigurno je problem. Zato zelo nekako se trudimo, da sploh flaške ne bi bile potrebne, zato ker imamo toliko v bistvu več pripomočkov, ki se lahko uporabljajo in so bolj primerni. Recimo kozarček. So tudi nedonošenčki, so fajn posnetki tudi na internetu. Nedonošenček pije z kozarčka. Se pravi, mu dajo en majčken kozarček, seveda ga ne drži sama. Mu damo hustkom in on lahko s tem v bistvu sesalnim refleksom, ki ga imajo že krk malo razvitega, lahko on posesa v bistvu iz kozarčka potem. Ali pa po žlički. Vse to je bolj primerno, kot sama flaška, cucel, ker res je pa pol problem nazaj na dojko, v bistvu kdo je, ki pristal tu tročka, če je navajen nečesa. Mora bolj vleč, ne? Ja, ima več dela. Tako, ja, ker pri dojenju v bistvu otrok polno sodeluje. Včasih kar vidimo, da krmačken zašvicajo in krmačken zarusi se čelo in tako zraven zgleda, kada se fejst matra, kada je v enem boju. Ampak ja, da pa seno, vse en se pa da. Sandra bo seveda ravno tako predavala na spletni šoli za starše, torej klepetopkavi.si, kjer boste lahko dobili prav vse informacije in predvsem vam bo Sandra lahko odgovorila na vsa vaša vprašanja. Sandra, veš, kaj me še zanima? Če govorimo o tem, včasih so neke smernice, na koliko časa ne bi dojili. Kako je danes s tem? Ti še velja nekaj na 3 ure? Kako je zdaj s tem? Ja, ura, ne? Ja. To je pa res edini nasvet, ki ga imam za čisto vse ženske, v bistvu doječe mamice, ki pokličajo, ali pa, ko pridemo k njim na dom, edini nasvet, ki je skupen vsem, je, da pri dojenju ne gledamo na uro. Bravo. A ne? To je pa res zelo pomembno, ker se mi zdi, da čist prevečkrat slišimo, dojice more na 3 ure. Tok pa tok časa more jesti. Zdaj, jaz imam 2 otroka.
prvi otrok je jedel 3 mesece na uro, uro pa pol po 45 minut. Ja, je bilo kar. Ta drugi otrok je pa jedel takoj v bistvu po porodu, ko se je začel dojiti, na 3 ure po 4 minute. A ne? In zdaj, če bi se držali nekega pravila, 15 minut na eni dojki, 15 minut na drugi dojki, tako kot velikrat slišimo na svet, a ne? Se ta moj prvi otrok ne bi nikoli najedil. A ne? Kako pa vemo, da, recimo, da otrok je še vedno lačen? Oziroma, kako sploh, kakšni so te signali? Kako mama to prepozna? Da je lačen sploh. Aha. To so pa v bistvu, to rečemo, prepoznava prvih znakov lakote. A ne? In v bistvu nam resnično lahko uspe, da imamo doma otročka, ki sam je pa spi. A ne? Čeprav se zdi to zelo nemogoče. Jaz sem bila dva taka, ja, se moramo pohvaliti. Ja. Super. To so v bistvu prvi znaki lakote, ki v bistvu otročka opazujemo, ko spi. On začne v bistvu premikati učke, mačkam bo lahko ima zaprte oči ali pa jih odpre. Potem začne nežno gudrnati, izplazuje jeziček, cmoka. A ne? Če dobi kaj hustkam, začne sesati, ponavadi rokico začnejo sesati. In v bistvu nekako nam s tem že pokaže, aha, lačen je. To so prvi znaki lakote. In če v tej fazi mamica vzame otročka v naročje, ga pristavi k prsim in začne dojiti, se bo otrok zelo lepo podojil, bo podrla kupčka, se bo lepo ulegel, mislim, bo dala poležati otročka in bo zaspal nazaj ali pa v naročju, kakorkoli. Če pa otrok že joka, se steguje, je rdeč, a ne, je tako zelo razburjen, tako, potem pa tukaj dojenje ne bo takoj možno. A ne? Tukaj pa je otrok v bistvu že tako lačen, tako že lačen, da v bistvu se mora najprej pomiriti. In tukaj potem svetujem kar nošenje, a ne, se pravi naroče, pomiritev, take stvari, no, potem se bo pa šele lahko podojil. A ne. Tako da se mi zdi mogoče zelo primeren na svet za to, da v prvem mesecu nadajamo otroka stran od sebe, a ne, sploh po noč. To ne pomeni, da moramo imeti 24 ur na dan presep otroka, pa ga skozi upazvati, delač od tega. A ne. Tukaj je tudi materinski čut tist, ki nam zelo pomaga. A ne. Moramo se upati, ne? Tako, sigurno, ker nas nikoli ne prevara, a ne, to pa res ne. In v bistvu, če damo mi otročka v drugo sobo že takoj, a ne, ko pridemo domov, imamo tisto elektronsko varuško, ki nam sporoči takrat, ko otrok že joka, a ne, takrat ga slišimo. Če imamo pa mi otroka zraven sebe, lahko je tudi seveda v posebej posteljci, mi slišimo, a ne, da nekaj se dogaja, nekaj se preteguje, nekaj nežno godrnja, a ne, cmuka, vse to slišimo seveda in se izognemo temu, a ne, da je otrok v bistvu preveč lačen, da bi se lepo podojil. Tako da itak smo pa nekako ljudje edini sesalci, ki dajemo otroke stran od sebe, a ne, zelo kmal. No, to je pa naslednja tema, ja, ko sem jo hotla, sem te hotla vprašati, ne vem, a so neke smernice, oziroma imaš ti neko izoblikovano mnenje ali pa mogoče po izkušnjah sodeč, dodaje dojenje še primerno? Ja, v bistvu ni tukaj nobenega, ne vem, neke številke, kdaj naj bi to bilo, a ne, zdaj nekako opažamo, da v slovenskem okolju to nekje se dojenje zaključi nekje okoli enega leta, a ne, pri tistih, ki so bili res polno dojeni in tako, zato ker grejo mamice v službo in jim je pol mačkan preveč naporan vse skupaj. Velikrat pa tudi dela, ne? Zdaj mi svetujemo nekako, dokler si mati in otrok tega želita. A ne? Se pravi, če je to oboje stransko, je to super. A ne? Zdaj, če je otrok se že hoče odstaviti, pa mamica kar ne more preboleti, je tudi, a ne, mečkan ni primerno, a ne, ali pa obratno, a ne, da mamica res ne more več, da je to res predstavlja nek stres, a ne, pa da bi se še otroček še kar naprej dojil rad, a ne, potem svetujemo neko res počasno odvajanje od dojke, a ne, tako da otrok to sprejme na nekak primeren način, no, ker je lahko kar kriza, a ne, tako da tukaj pa pridejo nekak fajn zraven očki, a ne, ki zelo pomagajo, lahko tukaj, evo, očka, če ti pridete na vrsto, ja, ne? Da lahko pomagajo pri tem odstavljanju dojenja, a ne, počasnem, ker velikrat se mamice tudi zlomo, a ne, ja. Ker že 2-3 dni ustrajaš, pa ne ponudaš dojke, a ne, čeprav otrok želi nekak, pa 3 dan pa rečeš, ne moram več, toliko se mi smila, ne, pa si spet v začaranem krogu, a ne, tako da tukaj očki nastopijo, da takrat prevzame otročka, da gre mami mogoče v drugo sobo, a ne?
Pa da kaj se pa potem tako? Psihološki recimo vidiki, ne? Mislim, jaz sama recimo bom povedala svojo zgodbo, prvo sem dojila leto pa pol, potem sem zanosila in se odstavila sama, očitno je več res mleko ni bilo okej. Okay. Pri drugemu sem pa jaz naredila eno napako in takrat bi rabila svetovalko. Otročko so zrastali enkrat 8 zobkov in jaz sem bila vsa pogrižena, tako da sem jokala en teden, ko sem dojila in sem pol nehala, nisem mogla, enostavno nisem zmogla več. Kaj recimo bi v takem v taki trenutki, ko recimo prije do res to hude poškodbe, da so tukaj bolečine prisotne, otrok pa se res želi dojiti, ne? Kaj bi v bistvu tukaj svetovala? Jaz takrat recimo nisem imela nobene svetovalke. Ne? Ja, to bi bilo pa pol v bistvu, če so res to hude bolečine, a ne, in da otroča kar grize in tako naprej, a ne, potem mogoče primerno ročno črpanje mleka, a ne, da se vse en dobiva otroček materino mleko, a ne, ali spet po kozarčku, po žlički, kukarkol, lahko tudi konc koncu po cuclu, a ne, še vedno je to materino mleko, tako da definitivno boljš vse en kot kakršen koli drug nadomestek. Torej, materino mleko je zakon, tako, to definitivno lahko poveva. A ne? Kaj pa recimo tudi črpanje, ne vem, pač meni to ni bilo enostavno. Takrat, ne, jaz sem pa res nehala, mene je ful hodo, še danes mi je žal, ne, da je prišlo tega, ampak vseeno se mi zdi, da črpanje je tudi ena stvar, ki se jo mora mama res naučiti pravilno izvajati. Oziroma, se mi zdi, da pol, ko je otrok starejši, je to spet težje, ne vem. Jaz se spomnim, na začetku to mlek ven špricu, pač čisto koliko je, ne. Kasneje pa to že mečkam drugače. Ja. V bistvu čist nobena črpalka ne naredi nič na mesto otročka. Ne? Se pravi, nobena črpalka ne bo izčrpala tako količino mleka, kot je otroček v bistvu lahko poje. Ne? Tako da tudi to preverjanje s črpalkami, ne? Koliko imamo mleka, pa izčrpajo čist mlečkom, pa so čist razočarane in tako naprej. Ne? Se mi zdi zmotno. No? In nasploh vsi te obstajajo, pa je neki seznami, da prvo, kar moraš imeti doma, je pa črpalka za mleko. Ja, ne? Ja. Jaz tega res ne svetujem. No? Zato, ker delati nekaj na zalogo, pa pričakovati že neke težave, je že tista neka blokada v možganih, da a ne, nismo čist sproščeni glede dojenja. Tako da vse te stvari bi jaz rekla, da če bo potrebno, a ne, se pravi, imamo trgovine, splet, karkoli, zelo hiter se lahko dobi črpalko, če je to potrebno. Še boljš pa v bistvu, da se prej proba ročno, a ne, izčrpa. To pa seveda se je treba naučiti. Ni to kar tako, in spet te rabo, vidiš? Ja, tako je. Ja. Kar fajn pridemo takole, ja, prav. Koliko pa je, v bistvu, koliko mamice dejansko odloča recimo za svetovanje? Res me zanima, koliko v bistvu mamic ima dan danes težave z dojenjem? Jaz verjamem, da, da je številka velika, ne? Težav z dojenjem je zelo veliko, no. Sam se tako o tem da, ni govoril, včasih se tako, ni govoril. Tako, včasih se ni, res. Včasih ali si dojil, a pa nisi, a ne? Ni bilo tist nekaj vmes. Zdaj pa moram reči, da zmer več, no. Zmer več so ženske ozaveščene, koliko je res dojenje pomembno za otroka in za njo, a ne? To je res zelo, zelo, zelo pomembno. In se mi zdi, da vedno bolj že v nosečnosti poiščajo vse informacije, kam se lahko obrnajo, s tem, da jih tudi v ginekoloških ambulantah že majčkan usmerjajo, so plakati, so letaki in tako naprej, da jim že vnaprej, tudi v šolah za starše se govori o tem, ne, da obstajajo svetovalke za dojenje, kje se na njih obrnajo in tako naprej. In ja, tudi v porodnišnicah se mi zdi, no, da čeprav je včasih treba kar mačkan izpostaviti, da res želimo izključno dojiti, a ne? Ja, zelo velik dodatke ponujajo, moram priznati, jaz sem bila priča, sicer nisem sprejela, ampak vem pa, da je tega ogromno. Tako je, tako da včasih je kar zelo pomembna ta samozavest, tudi, da se zavedamo, koliko je to zelo pomembno za nas in za našega otročka in da poiščamo pomoč, a ne? In da tudi že v porodnišnici rečejo, želim si dojiti, a mi lahko prosim pomagate, a ne, ali pa da imamo že številko. Se pravim, ne, malkrat nas kličajo prav iz porodnišnice, a ne, in nas vprašajo, zdaj le pa takole, pa tole dela, pa takole me boli, a ne, kaj lahko naredim. In potem že po telefonu probavam, čeprav moram reči, da po telefonu nikoli ni isto, a ne. Drugače, ko pridem jaz na dom, ko vidim otročka, ko vidim sam akt dojenja, kako se skupaj izgleda, a ne. In je veliko lažje, no. Sandra, najlepša hvala za te dragocene informacije. Seveda, jaz srčno upam, da bo res vsaka tista mamica, ki jo stiski, torej, ko gre za dojenje, da se lahko obrne na vas in hvala Bogu, da obstajate, ne. Škoda, ker vas ni bilo prej, res ti šment, ne. Tako, Sandra bo torej ena izmed predavateljic na šoli za starše, na naši spletni strani Klepetov kavi si lahko seveda preberete več. Vsem mamicam novopečenim želim seveda uspešno dojenje in ne obupati prehitro, se splača.